pričetka karantene mineva že 5 tednov, država pa se zdaj v boj s koronavirusom podaja tudi s prvo vseslovensko raziskavo o prekuženosti prebivalstva. Gre že za tretji vseslovenski dogodek v času vlade Janeza Janše po vseslovenski samoizolaciji 2020 in vseslovenski vstaji 2013. Poglejmo, kako bo raziskava potekala. Ljudi bodo na domu anketirali o njihovem zdravstvenem stanju, jim odvzeli bris in vzorec krvi. Odločitev je prostovoljna. Podobnih raziskav so se lotili v Nemčiji, Avstriji in le še na Islandiji. V glavnem so iskali zgolj tiste, ki so trenutno okuženi, torej take, ki virus izločajo. Z drugimi besedami, če v naslednjih dneh na vaša vrata potrkata dva na polno zamaskirana človeka z medicinskimi pripomočki in vprašata, kdo je imel v vašem gospodinstvu zadnji rojstni dan, je zelo verjetno poslala država. Razen, če imate v rokah knjige in vprašata, a se lahko pogovorimo o Jezusu Kristusu? V tem primeru jo je poslal Bog. V obeh primerih lahko sodelovanje seveda zavrnete, ni pa lepo. Kot vsak teden je tudi ta teden v javnosti izbruhnila nova afera z zaščitnimi maskami. Potem, ko je vladi v preteklosti že uspelo naročiti neobstoječe maske, nato pa jih kupi še v podjetju, kjer je slučajno zaposlena mama Mateja Tonina, se je tokrat zgodil manjši nesporazum pri maskah, namenjenih policiji. Poglejmo. Država naj bi policistom namreč razdelila higienske maske, kakršne se uporabljajo pri pripravi hrane, in ne kirurških zaščitnih mask, ki nudijo zaščito pred morebitno okužbo s koronavirusom. Da gre za kuharske maske, naj bi policisti ugotovili šele potem, ko so si že nadeli tudi kuharske kape in v kuhinji policijske menze že skuhali pol kosila. Maske naj bi sicer bile še z lanskega leta, kar se zdi popolnoma logično, vsaj glede na vse kuharske prispodobe takratnega premijeja Šarca. Po besedah notranjega ministra gospoda Aleša Hojsa je do zapleta prišlo le na eni policijski postaji. Se pa šušlja, da so policisti neke druge postaje pomotoma dobili pošiljko mask iz erotične trgovine. Zmoto pa odkrili šele potem, ko so enega že našeškali. Se zgodi. Ker se stanje v Sloveniji počasi izboljšuje, je ta teden prišlo do prvega sproščanja ukrepov. Kot se spodobi, je vlada najprej omogočila tiste dejavnosti, ki veselijo povprečnega državljana. Dovoljen bo odhod na vikend v drugo občino z dokazilom, da je nepremičnina vaša in podpisano izjavo, ki je na spletni strani Ministrstva za notranje zadeve. Od sobote dalje se bodo lahko izvajali športi, kjer ostajate na varni razdalji. Golf, tenis, badminton, balinanje. A pozor, zgolj v svoji občini. Tako je. Slovenski delavec bo zdaj po napornem tednu v tovarni lahko ponovno obiskal svoj vikend na morju. Ali pa si vsaj provoščil malo sprostitve ob partiji golfa. Če se bo odprava ukrepov nadaljevala v tej smeri, lahko pričakujemo, da bodo kmalu dovoljeni tudi preostali ljudski športi, kot sta konjeništvo pa jadranje. Svoje vrata pa bi lahko odprle tudi gostilne, kamor se med šihtom ponavad odpravite na malco. Recimo Hiša Franko ali pa Dvorec Zemono. Vse to pa seveda v pogoju, da svojim obiskom ne boš obremenjeval tamkajšnjega prebivalstva. Torej bodo izleti v drugo občino odslej izgledali kot nekakšen safari. Domačine bo šla k gledu, ne bo še jih posmel hraniti. Mami, mami, a so to dolenci? Ja, sem ne dat roke skozi oken. Napadalni znajo biti. O sproščanju preventivnih ukrepov pa je ta teden sproščeno spregovoril tudi duhovni vodja naše države, Jelko Kacin. Ko pa bo v pripravi konkretna zakonska sprememba, vas bomo o tem obvestili, do takrat pa so v veljavi obstoječi pritiski. Obstoječi predpisi, se upravičujem. Nisem si mislil, da bom kdaj videl Kacina tako prikupno zmedenega. Ne, zgleda kot šolarček, ki je pred tablo po nesrečnem mestu kekec. Rekel kakec. Treba pa je omeniti, da bo poleg že omenjenih v naslednjem tednu dovoljeno tudi izvajanje joge na prostem. Žal pa ne vsi položaji, saj so nekateri za povprečnega državljana prenevarni. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.